Marko Lukić, dober dan, dobrodošli na Valu 202. Dober dan. Leta 97 po preplezani steni Just Do It ste že bili gost Aleša Smrekarja. Ko sem vprašala Aleša, če se spomni tega gostovanja, je rekel, to je že skoraj 30 let. Ja, jaz se seveda spomnim, zato ker to je bilo moje edino gostovanje, on jih je imel pa verjetno veliko. Spomnim se predvsem tega, da je Aleš takrat rekel, da je to nek vrhunec tega, kar se ti lahko zgodi na Valu 202 in sem bil prepričan, da sem bil takrat zadnjič nedeljski gost, nikakor si pa nisem mislil, da bom v takšni vlogi kot danes. Ja, ker si najbrž tudi niste mislili, da vam bo uspela še izjemna poslovna kariera. Takrat ste bili na vrhuncu alpinistično-plezalne slave in ste si predstavljali, da boste dobro plačan gorski vodnik v nadaljevanju življenja. Tako, nikakor nisem videl svoje prihodnosti takrat kot poslovnež, kot menedžer. Vendar življenje ima veliko presenečenj in je treba biti odprt za njih in se pustiti presenetiti. Se kar pustite presenečati, naj bi rekla, iz dneva v dan, kar dobro krmarite v tej poslovni poti, ampak vseeno bi se še malce pomodila pri vaših alpinistično-plezalnih podvigih. Recimo moja povezava z vašim imenom je El Capitan, priznam, ker nisem takšna poznavalka plezanja in ta El Capitan je pa za vse, ki samo občasno spremljamo, zelo slikovit, ravno prav, modern, vedno znova aktualen. Ne? Ste kaj spremljali zdaj podvig Jerneja Krudra, ki je to zmogel prosto, El Corazon, to težko smer? Ja, spremljam mlajše generacije gotovo, ne? To je popolnoma druga dimenzija v primerjavi s tistim, kar smo mi počeli. Seveda moj El Capitan takrat ni bil nek presežek, to je šlo bolj za prvi slovenski vzpon v enem dnevu preko te stene. Preplezal sem veliko težjih smeri, ampak ja, El Capitan je mogoče najbolj razpit. Z veseljem spremljam, kaj počnejo mlade generacije in sem seveda vesel. Bili ste na številnih odpravah v Argentini, Peruju, Pakistanu. Kako ste financirali te odprave? Je bil oče glavni sponzor, ki je bil takrat uspešen poslovnež? Ste si morali sami zaslužiti denar? Starši seveda na začetku sploh niso bili navdušeni na tem, da plezam. Me tudi niso finančno podpirali, ker jih je bilo strah. Tako da sem že te vikend odprave v Logarsko dolino ali na Raduho so bile pravi izziv, to sem si našparal preko tedna od malice. Potem, ko sem začel plezati, za te prve odprave sem seveda opravljal predvsem višinska dela, barvanje dimnikov, fasad, pogozdovanje, kar je bilo pač pri roki, da smo ta denar zaslužili. Kasneje, ko sem postal športnik mednarodnega razreda, sem dobil tudi dosti dobro štipendijo, podporo Planinske zveze in postal državni prvak in tako naprej. In takrat je tudi moj oče nekako sprejel to moje plezanje in me delno podpiral pri teh mojih odpravah. Ni pa bilo doma tako, da bi bila denarnica odprta in izvoli za Peru? Ne, ampak jaz mislim, da je to v bistvu v redu. Tudi kasneje pri podjetju ni bila denarnica odprta in se mi zdi, da človek nekako razvije pravi karakter in stvari imajo svojo težo, vrednost in so dobro izhodišče za življenje, če so na nek način tudi prigarane. In takrat smo, če gledam z današnjega vidika, res garali, da smo si lahko te odprave plačali. Ampak to je bilo takrat, če si predstavljate, za najstnika, konec 80-ih let, tako da bi šel danes na Luno. Ja, tam, no, ampak prej ste šli zelo hitro mimo, ko ste rekli, starša nista bila navdušena, starša sploh nista vedela najprej, da plezate, ne? Ker to je pa zdaj že dobro znana zgodba, da ste ponaredili njun podpis, zato da ste se lahko včlanili v društvo ali rajn pravite. Tako, da sem se lahko vpisal v alpinistični odsek, sploh ker sem bil takrat, je bilo potrebno biti star 16 let, jaz sem prišel na ta odsek že z 12, želja bila enostavno tako velika. In potem so rekli, lahko tu sediš, pa poslušaš, ampak plezati do 16. tako ne boš mogel, plus rabiš privoljenje staršev. To sem vedel, da ni približno teorija, da bi jaz to dobil, ampak za dober namen in brez da so škodovani drugi, se mi to ni zdel prevelik prekršek, da sem ponaredil ta podpis. Vztrajno hodil na alpinistični odsek in bolj čez kako leto ali dve so videli, da je zelo vztrajen in so me začeli jemati, kljub temu, da nisem imel 16 let že tudi na alpinistične ture. Marko Lukić, iz Maribora ste, nek 12-letni mulc, ne vem, leta 82, 81. Kako ste sploh dobili idejo, da bi bili alpinist? Ker dobro, če bi bili nogometaš, bi razumela odbojkar, smučar, v bistvu bi vse razumela skoraj da razen tega. Ja, verjetno nogometaš bi bilo bolj logično. Za okolje, z katerega sem izhajal, nihče v družini ni zahajal niti v hribe,
ampak ker sem imel veliko energije, so me starši nekako spravili v planinski krožek, da so se me vsaj malo rešili za vikende. Hodil sem na te planinske pohode in enkrat smo šli na Ojstrico, tam sem zagledal plezalce v steni in to je bila dejansko ljubezen na prvi pogled. To me je tako fasciniralo, impresioniralo, da sem iskal pot in ko sem videl prvič plakat za alpinistično šolo, sem šel direktno tja. Ni bilo dileme, to je bila stvar, ki je okupirala potem moje misli naslednjih veliko let v popolnosti. Dobivali ste pa znanje kaj iz druženja s temi ljudmi, iz revij in... Ja, v Sloveniji še danes imamo, po mojem mnenju, najboljši sistem izobraževanja do alpinistov, ki bazira na celi množici pretežno volonterjev in se to znanje prenaša iz generacije v generacijo in to je pravzaprav tudi slovenskega alpinizma na nek način počivajo na izročilo prejšnjih generacij, ker se to znanje na nek način ni prekinjalo, ampak se ga je dejansko zelo velikodušno delilo. In zaradi tega so postali tudi slovenski alpinisti najboljši alpinisti na svetu. Ste vi imeli takrat kakšnega vzornika? Ja, jaz sem imel že na odseku kakšnega vzornika, zagotovo pa je bil takrat non plus ultra vzornik in še tudi veliko let kasneje Franček Knez. Ne samo zaradi tega, ker je bil tako dober plezalec, ampak predvsem zaradi njegovega čistega pristopa in stila, popolne redukcije vsega na minimum. Kasneje so tujci ta stil poimenovali fast free light, se pravi res, Franček je porezal tudi odvečne zadrge iz anoraka, popoln purizem, ampak ne samo v tem fizičnem, materialnem smislu, ampak tudi v mentalnem. In tukaj Franček zagotovo trasiral pot veliko drugim, ki so prišli za njim. Se pravi, s prazno glavo, s čistimi nameni. Ja, brez kalkulacije bi jaz temu rekel. Ne. To je bil čas, kasneje tudi Tomaž Humar, žal sta oba pokojna, tako kot veliko drugih prijateljev, to lepo ponazoril z frazo, pa samo plezati sem htel. Ne, se pravi, ni bilo ničesar drugega, nobene druge agende in dejansko prav hvaležen sem za to, da sem imel to izkušnjo, kako je, ko v življenju dejansko za nekaj goriš, pa ob tem ne izgoriš. Se pravi, imeti možnost poznati to strast do nečesa, kar ni dano vsem ljudem. In ko imaš to strast, potem tudi dobena stvar, ali vstajanje ob 2 zjutraj ali kdajkoli, ni prenaporno. In velikokrat ljudje sprašujejo vrhunske športnike ali alpiniste, kako ste se žrtvovali, čemu ste se odrekli. Ne, odrekli bi se, če tega ne bi počeli. Mi se nismo žrtvovali za nič, ker smo živeli skladno z svojim poslanstvom. Tudi zdaj, ko to pripovedujete, se mi zdi neverjetno, da v bistvu s takim žarom o tem govorite še vedno, čeprav zdaj v bistvu že vrsto let ne plezate, ker imate toliko službenih zadev oziroma greste samo malce plezati, ne, po vaše. Kako je potem uspel vaš oče v bistvu to željo, ta plamen spremeniti na način, da ste začeli goreti za posel? Ja, to je dobro vprašanje, ne. Pravzaprav vprašanje zanj. Ne vem, leta 97 sem se z družino, hči Anja je bila stara 2 leti, žena Alenka, s katero sva bila že veliko let skupaj, smo se vrnili iz Amerike, preplezal sem to smer Just Do It, takrat ena od težjih smeri. Bil sem v neki motivacijski luknji, lahko rečem, nisem vedel, kaj naprej in seveda bili smo tudi brez denarja, ker smo vse zadnje prihranke porabili za to odpravo. In potem pač se je delo logično, da začnem nekaj delati pri očetu, prišel sem in ko prvi dan takšen karakter, kot sem, prestopiš prag tega, ne, se slabih 30 let kasneje znajdeš tukaj na Valu 202. Kot menedžer leta, recimo. Ja, recimo, tako, ja. In vodja podjetja, ki ima skoraj 100 zaposlenih, ne? Res je. To je tudi pomembno. V tem trenutku, ko ste morali sprejeti to odločitev, dobro, gremo v posel, je bila to spet ta totalna odločitev, ker še vedno bi se lahko odločili za neko službico v narekovajih, ki bi vam omogočala dovolj časa še za udejstvovanje naprej v gorah, ne? Ja, takrat sem... V resnici je bilo podjetje kar v težavah, kmalu po tistem, ko sem se priključil, pa ne rečem ne zaradi mene, in je zahtevalo res popoln angažma. Jaz sem bil, če tako rečemo, takrat vseeno v nekem širšem krogu najboljših plezalcev na svetu, ali pa sploh teh, ki so plezali tako alpinistične smeri kot plezalne.
In je bil to kar tak trd pristanek v neko okolje, se pravi from hero to zero, pravzaprav v nekaj mesecih. In je bilo treba zagrabiti, nisem pa nekdo, ki bi se ravno predal. Zdelo se mi pa tudi, konec koncev so starši meni na nek način vsa ta leta podpirali, dali so mi največ, kar so lahko. In zdelo se mi je, da pa res ne bi bilo prav, da bi zdaj se izmuznil iz te problematične situacije ven. Jaz sem sicer potem čez kakšni 2 leti spet začel plezati, sem tu po Alpah preplezal veliko športnih smeri z ocenami 8B in podobno, veliko kombiniranih smeri v Alpah z Andrejem Grmovškom vse. In nekako sem to kariero do Indije 2009 peljal še vzporedno. Bilo je izredno naporno, se pravi mlada družina, se je rodil sin Matevž, vse ti plezalni vzponi, biznis na polno. Verjetno, če zdaj pogledam nazaj, je še najbolj od vsega trpela družina, ker ona počaka, ostalo pa ne. In 2009 smo bili potem v Silvunkarom in Andrejem Grmovškom v Indiji in tam se je na nek način ta moja aktivna kariera zaključila. 2010 sem potem prevzel vodenje podjetja dokončno. Govorila sem s kolegico, ki vas pozna iz srednje šole in je zelo sočno se izrazila, njega je takrat samo plezanje zanimalo, ampak iskreno dvomim, da mu je tole šraufanje bajt bila glih osebno prva izbira. Ne, ni bila. Se pravi, ima prav. Ima prav, absolutno. Zanimivo je bilo, ravno pred par dnevi sem gledal film Dražen, spomnim se enega Stenmarkovega intervjuja v Playboyu in seveda vse nas, jaz ne rečem, da je to čisto zdravo, ampak vse nas druži to, da dejansko je ta stvar tako na prvem mestu, ki jo počneš, da je vse ostalo podrejeno. Te hiše dejansko niso bile moja izbira. Je pa res, da sem kasneje skozi to ta trajnostni vidik tega, kar počnem, si na nek način naredil to, kar počnem, dovolj verodostojno, da lahko s tem živim. Zagotovo pa nisem v poslu dosegal ne performansa, ne podobnega zadovoljstva ali sreče, kot sem to doživel v plezanju. Ampak tako kot je že Lionel Teraj, ko so splezali prvič na Annapurno, rekel, kje so nove Annapurne. Človek išče nove izzive in tudi učenje skozi, rečemo, na nek način bolečino dela človeka boljšega oziroma se bolj zaveda, kaj mu je pomembno. Kaj je bila največja bolečina tega preskoka? Pogosto se pogovarjam z nekdanjimi vrhunskimi športniki, ki potem govorijo o svoji drugi karieri. Zelo sočna se mi je zdela izjava Andreja Hauptmana, zdajšnjega športnega direktorja Združenih arabskih emiratov, ki pravi: lažje se usedem v avto, se odpeljem v Milano na sestanek, ker je to nekako v mojem športnem kolesarskem DNK-ju, kot pa odgovorim na 20 mailov na dan. Za mene, kaj je bilo najtežje, ampak to nikakor, ker to izpade malo podcenjujoče, ampak ta naša športna osredotočenost na 100%. Se pravi, če ni vse 100%, je pravzaprav že slab dan, ne? Ampak jaz sem bil v pretežno individualnem športu, največ z enim ali dvema na vrvi. Če smo bili 3, smo se dejansko že kar malo težko zmenili, kaj bomo, 2 veliko lažje. Pri športnem plezanju si pa tako sam, potem pa sem prišel v kolektiv, ne? In normalno, da ljudje ne delijo istih vrednot in pogledov, kot jih deli vrhunski športnik. Ljudje hodijo pač v službo, ker morajo, mogoče bi tudi oni počeli kaj drugega, ne? Seveda je veliko ljudi, ki najde tudi v delu izredno zadovoljstvo in je to njihovo življenjsko poslanstvo, ampak delovati v timu, kjer ne prispevajo vsi niti ne enako, ampak ne po najboljših močeh. To je bilo za mene neko novo spoznanje. Je pa res, da je sedanje podjetje v primerjavi s podjetjem od takrat neprimerljivo. Imamo odličen tim dejansko strokovnjakov, kjer lahko popolnoma prepustim in zaupam, da bodo stvari dobro narejene. Vsake toliko pa seveda prijem malo za krmila. In ravno v tem timu in v tem, kar počnete, se bova pogovarjala v nadaljevanju, potem, ko slišimo prvo po vašem izboru. Pa naj bo Iggy Pop Candy. Nedeljski gost na Valu 202 je Marko Lukić, lastnik in direktor podjetja Lumar, ki izdeluje montažne hiše. Lumar, Lukić, Marko, ampak kako blizu smo bili pa v resnici, da bi
to ostalo? Lukić Maribor, ne? Sva govorila že v prvem delu. Po mojem zelo. Ja. Po mojem zelo blizu. Meni sicer oče vedno razlagal, da je to podjetje poimenoval po meni. Ne? Potem sem ga povedal, enkrat vprašal, pa kaj pa, če ne bi jaz prišel v podjetje, potem pa Lukić Maribor. Ne? In to je na nek način odraža to, podjetnik ima vedno plan B, C, D, E. Ne? In bili smo na trenutke zelo blizu, tudi nisva se očetno vedno super razumela v podjetju, kar je bilo posledica predvsem tega, da sem jaz na nek način prišel osebnostno zgrajen, se pravi, sem imel to plezalno kariero, za sabo sem bil zelo močen na svojih nogah, nisem bil sin v narekovajih in oče seveda ni bil navajen, da mu nekdo tako močno parira in uveljavlja svojo voljo, tako da je bilo veliko burnih situacij. Ampak ta prenos lastništva je nekako potem uspel z nekim zelo velikim ovinkom, ker je oče vmes podjetje tudi prodal, ne? To ni ravno tipična zgodba o slovenskih družinskih podjetjih. Oče je imel drugačno vizijo in bila je ravno takrat tista kriza 2010-2012. Smo podjetje prodali enemu ameriškemu skladu, velika bolečina, istočasno pa super izkušnja, ker sem spoznal, da mi pa mogoče to podjetje vseeno pomeni več, kot sem mislil. Super izkušnja je bila tudi iz tega, ker sem spoznal, kako razmišljajo hedge skladi. To je popolnoma drugačna kultura. Tu se za niti ne bi obremenjeval, katera kultura je prava, ampak absolutno neskladna z mojimi vrednotami, daje pa lahko dobre rezultate. Na kratek rok, na dolgi rok mislim, da malo manj. In potem smo čez 2 leti podjetje odkupili nazaj. Takrat sem jaz potem odkupil 75% delež podjetja, starše 25, in pred 2-3 leti sem potem odkupil še zadnjih 25% od staršev, kar se mi zdi v bistvu v redu in bi tudi priporočal. Jaz mislim, da to, da zdaj kar mora nekaj preiti na naslednike, ni nujno, lahko v nekem delu, nek del pa se mi zdi podobno, če se spomnimo moje plezalne kariere na začetku, ko sem si moral kar nekaj zaslužiti, da sem lahko plezal, je tudi tu v redu. Na eni strani so odnosi čisti, ustanovitelji, starši kakorkoli dobijo neko dostojno rento za prestanek življenja, ta naslednik je pa dobil dobro podjetje, nekaj plačal za njega in lahko v miru dela dalje. Ker ste direktor in lastnik, vodite podjetje drugače, kot bi ga, če bi bili samo direktor. Ja, gotovo ga vodim drugače. Seveda zdaj pri teh letih bi tudi težko bil v poziciji v narekovajih zgolj menedžerja, ker enostavno pač se skozi leta človek teh krajših poti odločanja, kar je mogoče pri lastniško vodenih podjetjih velikokrat primer, enostavno navadiš. Naša kultura je zagotovo izredna agilnost. Včasih je pač potrebno sprejemati odločitve, za katere ne vemo, kakšen konec bodo imele. In to seveda lastnik, ki vodi podjetje, veliko lažje sprejema rizične odločitve, kot pa nekdo, ki je menedžer. Mora imeti potem res vrhunskega lastnika, ki mu popolnoma zaupa, da lahko naredi tudi kakšne večje napake. In ja, riziko je moj in to se mi zdi v redu. Je pa res, da podobno kot v alpinizmu, pa seveda upam, da bo tako ostalo, tako pri plezanju kot v poslu, nikoli nisem šel globoko preko tiste točke, preko katere ne smeš iti. Kar je pa seveda velika skušnjava, velikokrat prej v plezanju in danes v poslu. Priložnosti je veliko. Ja, ta strah večkrat izpostavljate kot nek zaščitni faktor oziroma kot neke vrste prijatelja, ki vas je držal na realnih tleh, oziroma tudi odzvanim je vaša misel, da takrat, ko ti gre najbolje, niste šli še enkrat v steno, ampak ste počivali. Ne? Se pravi, zdaj, ko recimo pridajo dobri poslovni rezultati, ne na glavo nov trg, ampak morda krepiti opozicije tu, ali kako se to potem odraža? Ja, podobno, res dejansko kot v plezanju postopam tudi tukaj. Seveda bi rekel, z vidika nekega turbokapitalizma se to sliši neambiciozno, pa vendar naše poslovanje ni trajnostno zgolj v smislu trajnostnega izdelka, ampak naj bo trajnostno tudi v smislu trajanja podjetja. Konec koncev imamo skoraj 100 zaposlenih, vse podizvajalce in vse naše kupce in odgovornost je tudi do njih, ne samo do lastne družine. Ampak garancije, da kaj ne bo šlo narobe v današnjem tako izredno disruptivnem, hitro spremenjajočem se svetu, pa seveda ni. Vedno se odločamo po najboljšem vedenju, po najboljših željah, lahko pa gre tudi kaj narobe. Ampak zaenkrat moram potrkati, smo se še vedno, ko govorimo o velikih stvareh, odločali pravilno. Komu najbolj zaupate pri poslovnih odločitvah?
Koliko se zanašate res na svojo intuicijo, kako široko ekipo imate? V preteklosti sem se izključno skoraj zanašal na izkušnje, na intuicijo, danes pa seveda se oborožim tudi s podatki. Vendar podatkov velikokrat ni, oziroma jaz včasih malo rečem, pri določenih odločitvah tisto, kar se da izračunati, lahko izračunajo tako ali tako vsi. Ne? Tisti del presežka se pa skriva v tem občutku iz trebuha, v katero smer se odločiti. Podobno kot je bilo v plezanju. Velikokrat se je bilo treba v nekem trenutku odločati ali naprej z desno ali z levo roko in poskus je bil samo en. Če bi se narobe odločil, bi se zadeva zelo verjetno lahko slabo končala. In takrat nimaš algoritma, ki ti bi odgovoril, kateri oprimek je pravi, odločiš se intuitivno. Ampak seveda, v poslu se nikakor ne približamo tovrstnim točkam na ta način, da bi bilo tako nevarno. V podcastu SBC-ja ste dejali, da v Sloveniji izdelujemo najboljše lesene hiše na svetu. In to se mi zdi kar v bistvu super izjava, ker imate seveda tudi ogromno konkurence, se pravi na nek način tudi pohvala za konkurenco. Še vedno to velja? Absolutno. In kar je najbolj zanimivo, da nekdo to izreče v slovenskem prostoru, te v resnici si kar malo čudno gledajo. To sem najprej govoril 1-2 leti, in so celo naši konkurenti nas malo čudno gledali. In potem sem rekel, kolegi, ampak pogledajte, vsi delamo v Švici in Nemčiji, a poznate koga boljšega? Dejansko je toliko let prisotnosti na teh trgih, sploh DACH regije, ne, nas zbruslo v najboljše, ker nam prav nič ni bilo podarjenega na teh trgih. Mi smo res morali biti boljši, če smo želeli tam uspeti. In hvala jim, ker so nas dobro naučili. Ampak zdaj smo šli naprej in zagotovo za tem stojim 100% slovenski proizvajalci lesenih montažnih hiš delamo najboljše hiše na svetu. Ampak kaj pa imamo od tega? Bi bilo možno, da bi se recimo povezali na tak način ali pa da bi se ta zavest o tem tako razširila, da bi bile recimo slovenske lesene montažne hiše dejansko tako cenjene kot švicarske ure, nemški avtomobili? S tem se veliko ukvarjamo, ampak pri nas ne gre za industrijski izdelek, ki bi ga dokončali v proizvodnji. Se pravi, velik del tega dela je potrebno narediti potem na samem gradbišču. In to delati nadaljavo je pravzaprav skoraj nemogoče, sploh pa stroškovno ni učinkovito. In žal te perspektive v tem smislu vsaj jaz ne vidim. Možno, da z novimi industrijskimi pristopi, večjo stopnjo predfabrikacije bo tudi to mogoče. Ampak jaz mislim, da je že slovensko tržišče dovolj veliko, da bi lahko bistveno več delali tukaj, sploh na področju javnih naročil, kljub temu, da imamo v Sloveniji uredbo o zelenem javnem naročanju, se ta ne spoštuje. In na nek način je prav paradoksalno, da slovenski kupci, ki se odločajo iz svoje denarnice, so montažne ali pa lesene slovenske objekte že zdavnaj osvojili država, ki bi pa pravzaprav morala to vzpodbujati, pa najde vedno neke obvode, da se temu ne zgodi, oziroma imamo vsake toliko en primer dobre prakse in to je to. Recimo en vrtec, en zdravstveni dom. Tako. Ko govorimo o državi, pa recimo še o občinah, birokratske ovire v praksi, tu ste lahko po mojem kar konkretni, ne? Koliko hiš bi lahko Lumar izdelal na mesec in koliko dejansko jih, ker gredo gradbeno dovoljenje tako počasi? No, zagotovo bil potencial 30-50% več, kar je, če si predstavljamo, nepredstavljiva številka. To se mogoče ne sliši tako veliko, ampak veste, tukaj ni razlog ali pa ni predvsem razlog na ljudeh, ki na koncu izdajajo ta gradbena dovoljenja. Problem je v izredno kompleksnem postopku. In mi imamo na upravnih enotah zaposlene ljudi, ki so pravzaprav podplačani, opravljajo pa izredno zahtevno in kompleksno delo in pričakujemo, da bodo to z lahkoto opravili. Se pravi, postopek je prekompliciran, prezahteven in pravzaprav noben ne zna zares presekati tega gordijskega vozla. In najbolj frustrirajoče je pa to, da po vsaki spremembi, ko postopke poenostavimo, se za 20% zakomplicirajo. Se pravi, tu ste že obupali na tem, da bi šlo hitreje in pač iščete nove trge? Ne, jaz dejansko nikoli ne obupam. Vlade prihajajo in odhajajo, vsem ministrom poskušamo zadeve razložiti, vendar so mandati očitno prekratki, da bi se lahko kaj velikega naredilo. Kaj pa davek na nepremičnine? Bo kaj vplival na vaše poslovanje, po vašem ne? Gradite večinoma prve nepremičnine? Se pravi, neke hiše, ki so potem dom ali tudi vikende, ki bodo obdavčeni? Ja, pretežno gradimo predvsem bivališča. Vikendov ali podobnega pravzaprav ne, tako da jaz menim, da tukaj nekega bistvenega vpliva na naše poslovanje ne bo oziroma ga ne pričakujem. Ampak še en davek v Sloveniji?
Jaz še vedno, čeprav nismo več mlada, ampak še vedno smo na nek način mlada država in kot tak imam res, pravzaprav nimam tako odklonilen odnos do davkov. Imam pa slab odnos do davkov, če ne rezultirajo v boljši kakovosti življenja za državljane Republike Slovenije. Sploh ni problem plačevati davke, če imamo urejen zdravstveni sistem, šolstvo, vse skupaj, tako pa imamo nek pretežno neučinkovit sistem. In nikakor ne želim to zreducirati na tiste, ki so na koncu, na delavce v zdravstvu, v šolstvu. Sistem kot takšen ne funkcionira in potem se lahko ljudje mečejo tudi na glavo, pa ne morejo spremeniti nič. Zakaj smo Slovenci čedalje bolj jezni? Jaz mislim, da zato, ker nam v resnici gre zelo dobro in smo pozabili, da je lahko tudi drugače. Enkrat nas je na sejmu Dom takrat obiskal, bil je še predsednik Pahor, sem rekel, predsednik, najboljša stvar, ki jo lahko naredite, je, da vse Slovence za en mesec izselite in Slovenije, da vidijo, v kakem raju živijo. Jaz mislim, da se mi enostavno ne zavedamo, kako visoko stopnjo kakovosti življenja imamo. Zakaj smo pa jezni, je pa v resnici bolj neko sociološko vprašanje, o katerem bi mojem večji strokovnjaki od mene lahko povedali kaj več. Ampak to ste na nek način opazili, ne, pri svojem poslovanju, da... Ja, boljše kot nam gre, manj smo zadovoljni, ne. V resnici je to nek paradoks. Ravno pred časom zelo malo sicer potujem, žal v zadnjem času, ampak smo se vrnili z družino iz Šri Lanke, kjer smo preživeli 2 tedna, mislim da. In fasciniralo me je to zadovoljstvo in to prijaznost ljudi, ki nimajo v resnici nič. Prodajajo dneve in dneve ob cesti tisti mango, ampak so pa neverjetno prijazni. V Sloveniji zelo redko naletim na takšno prijaznost. Šri Lanka, vaše zadnje potovanje, kaj pa morda kakšen zadnji plezalni podvig? Ne. Nič omembe vrednega, nič omembe vrednega. Vsako poletje plezam 2-3 mesece, ampak ja, tukaj pa res ne bi mogel izpostaviti v resnici ničesar. Zadnji koncert? Zadnji koncert, dobro, na Laibache grem vedno, ne. Ja, potem pa kar Laibache, ne, v nadaljevanju. Laibach je recimo Visselblås. Marko Lukić, nedeljski gost na Valu 202, aktualni menedžer leta. Pomembno priznanje, ste bili presenečeni, priznanje predvsem za sodelavce? Ker sem teh priznanj dobil že kar nekaj, moram reči, da je to dejansko priznanje, ki ima najmočnejši odziv in dejansko zelo veliko težo. Bil sem presenečen, ampak sem že v takih letih, ko ga bolj dojemam že skoraj kot nagrado za življenjsko delo, ne. Če bi ga dobil 10 let nazaj, ne, bi na tej ravni pomenilo seveda še več. Dejstvo pa je, da je to nikoli to ni, čeprav je to zelo titulirano na menedžerja, to nikoli ni priznanje samo zame. To je dejansko priznanje za celi kolektiv. Konec koncev priznanje tudi našim kupcem, ker brez njih nas ne bi bilo, pa kakorkoli se to sliši kot fraza. In vesel, istočasno pa tudi velika odgovornost. V vaši službi je zdaj seveda preplet prodaje, ukvarjanja s sodelavci, s kadri, ne, kot se malce grše reče, inoviranja, širjenja na nove trge. Kateri del vašega delovnika vam je najljubši, kaj pa najtežje upravljate? Ja, še vedno sem prodajalec po duši, se pravi, zelo tesno sodelujem s prodajo, tudi v nekih prodajnih razgovorih. Izredno blizu mi je razvoj novih izdelkov, novih poslovnih modelov. Vstopili smo tudi v podjetje Aikiwood, ki proizvaja lesene masivne konstrukcije, brez lepil. Takšni izzivi, kjer jaz v resnici bi lahko bil bistveno boljši, je delo z ljudmi. Potem je to neke analitike, čeprav imam rentgenski vid in vidim številke zelo dobro, ampak take bolj suhoparne, rutinske stvari niso najboljše zame. Je pa to žal velikokrat sestavni del tistega, ki je bolj na vrhu. Delo z ljudmi, zakaj? Ste nepotrpežljivi ali preveč perfekcionistični ali oboje? Potrudim se, da ne bi bil ne eno, ne drugo. Šel sem tudi skozi nek proces psihoterapije, da sem dejansko najprej ozavestil ta svoj perfekcionizem, ker meni se je zdelo to nekaj najbolj normalnega na svetu. Ampak če rečemo, da je ta perfekcionizem odličen za vrhunskega športnika, odličen za postaviti podjetje, konec koncev tudi peljati posel, pa ni tako
prijeten za tiste, ki so okoli in pa za tebe samega. Vedno bolj sem bil izgorel, vedno večkrat sem bil bolan in nekako sem potem prišel pravzaprav preko nutricionistke do psihoterapevtke, kjer smo pravzaprav pogledali, zakaj sem tako utrujen. In to je bilo enostavno zaradi tega, ker sem se gnal do konca in nikoli nisem bil zares zadovoljen z doseženim. Vedno sem gledal potencial, ki še je ostal, ne pa tisto, kar je narejeno, ne. In pri delu z ljudmi sem mislil predvsem na to, da ko delam z nekim ožjim krogom sodelavcev že leta, me pravzaprav zelo na nek način iz tira vržejo ponavljajoče napake. Napake po sebi sploh niso problemi. Jaz vedno povem, da sem zagotovo v podjetju nekdo, ki je naredil največ napak med vsemi in tudi najdražje so bile, vendar teh napak ne ponavljam. Ponavljanje napak se mi pa zdi, da ni pravi odnos, ne? In to boli, odnos, ne performance. In kako potem greste čez to? Ja, včasih se sprehodim, včasih se pa opravičim. To tudi želim vedno povedati, da tudi menedžerji nismo supermeni, ne? In vsi rečejo, ta gre pa se pogovori s tem, ta gre pa se pogovori s tem, vedno je one level up ali pa down. Menedžer je bolj osamljen, je tako kot na vrhu nekega Everesta, kjer ni veliko prostora, pa zelo piha. Ja, nekaj podobnega je dejal gospod Tedeschi, da na vrhu si sam in da pihajo močni vetrovi. Pa ste tak direktor, ki si pusti kaj dopovedati? Ja, to pa ja. Jaz mislim, da ja, to bi morali moji sodelavci vprašati. Zelo hitro zaznavam, kaj so prave stvari in velikokrat na osnovi zelo dobrih idej sodelavcev, ker je ta ideja bila dana na mizo, naredimo skupaj še bolje. To se mi zdi super, ne. Sicer ljudje včasih pol niso zadovoljni, ker ni bila popolnoma njihova, ampak brez njihovega inputa, brez te izhodiščne ideje, tega ne bi mogli razviti dalje. Nimate pa težav s tem, da bi ljudje odhajali, ne? Ali pa da bi imeli težave pri pridobivanju sodelavcev? To čist popolnosti ne drži. Dejstvo je, da ta nek core tim ljudi, s katerimi delam, so nekateri z mano že od leta 97, od samega začetka, nekateri so odšli in se vrnili. Je pa res, da imamo izredno razpršeno izobrazbeno strukturo, tako da imamo seveda fluktuacijo tudi predvsem pri bolj manualnih delih, vendar uspemo nekako bolje kot konkurenti zapolniti to pomanjkanje delovne sile, ki dejansko je zunaj, predvsem te usposobljene, kakovostne delovne sile. Ker imamo v Lumarju vseeno nadpoprečno visoke plače, izplačujemo udeležbo na dobičku in podobno, in podjetje je uspešno, saj konec koncev ljudje želijo delati v uspešnem podjetju, imamo bistveno manj težav s pridobivanjem kakovostnih sodelavcev kot mogoče kdo drug. In včasih na obisk pride tudi Janja Garnbret, recimo. Ja, vsi ti obiski, Janja Garnbret, Mitja Petkovšek, Jako Fak, Luka Šulič, cel kup res, jaz jim rečem, nezemljanov v svojem dojemanju in v svojih dejanjih nas obišče in to je vedno posebno lepo za vse naše zaposlene jih srečati, ker konec koncev te možnosti drugače zelo verjetno ne bi imeli. Kaj šele se z njimi pogovoriti, rokovati in vse to. Janja Garnbret, po mojem tudi za vas nekdo, s katerim se neskončno radi pogovarjate, ne? Kako delujejo te vajine debate? Ja, Janja je za svoje leta neverjetno osebnostno narejena, izredno skromna, se ni kaj za dodajati, šampionka v najboljšem pomenu besede in seveda se o nekih mojih plezalnih stvareh pogovarjati z tega časa skoraj da brez veze, ker šport je vseeno v teh letih naredil enormni napredek, ampak v korenu je pa vse isto in seveda se rada pogovorima, ampak meni je še bolj vedno pri teh športnikih ali pa pri glasbenikih ali pa pač kdorkoli že, pogledati tudi, kaj stoji za človekom, za to fasado in ta je pri teh zelo skladna s tem. To namreč vidimo, ko gremo potem skozi hišo, ko definiramo prostore, ne. Spremni so šampionski tudi, ko se odločajo in hitri, analitični in prevzemajo odgovornost, ko se odločajo o nekih stvarih v hiši in to je lepo videti. Se pravi, imate kot neke vrste potem checklisto, ne, da preverite. Seveda, mi pogledamo, če želi nekdo, da mu naredimo dobro hišo, mu pogledamo v kopalnico in v spalnico, ne. Moramo vedeti, kako živi in tukaj zvemo v tem pozitivnem smislu, seveda, da se razumemo veliko. Omenili ste uvodoma v tem zadnjem sklopu najinega pogovora, da nagrado menedžer leta razumete tudi kot neke vrste nagrado za življenjsko delo. Kako bo zdaj šlo to družinsko podjetje naprej?
V Sloveniji je nekaj uspešnih zgodb s družinskimi podjetji, morda kakšno spremljate tudi vi, vam je navdih. Pa seveda, kaj pravita Anja in Matevž, me zanima. Pionirska zgodba so sigurno Lotriči, ki so naredili, bi rekel, tak en role model, kako stvari narediti. Pavlinje, ki je Roto, cel kup je verjetno podjetij, ki jih jaz niti ne poznam. Jaz sem pri nas zadevo naredil tako, ker o nasledstvu nismo gotovi, ali se bodo otroci vključili v poslovanje ali ne. Moja filozofija tukaj je bila vedno, da jim je treba prepustiti življenje njihovo, in res ne bi želel, da bi želeli meni ustreči in bili za to v podjetju. To bi se mi zdelo škoda. Tako da smo v podjetju vzpostavili profesionalni management, s katerim zdaj delam z roko v roki, in moram reči, da odlično sodelujemo. Tako da vizija podjetja je, da ne rabi biti družinski član nekdo, ki vodi podjetje, lahko je v njem zaposlen, ker to, da se prav piše, še ne pomeni, da je usposobljen, da lahko to podjetje vodi. Mora se dokazati. Biti ali Lukić ali pa iz Maribora, saj nekaj ostane. Recimo, ja. Se pravi, štejejo predvsem kompetence, zavzetost, in to je tisto, kar dela na koncu dobrega menedžerja. Ko razmišljate o svoji prihodnosti, si želite kaj? V svoji prihodnosti, ko razmišljam, dober rek mi je bil, da ljudi si ne zapomnimo po tem, koliko so v življenju zaslužili, kaj so si kupili, ampak se jih spomnimo predvsem po tem, kako smo se počutili, ko smo bili z njimi. Se pravi, kako biti boljši človek. Se mi zdi, da je to ključna agenda, in mislim, da imam že z njo do konca življenja, pa kako dolgo že bo dovolj dela do zadnjega dne. Lahko potrdim, da je zelo prijetno v vaši družbi in tudi čas zelo hitro mineva. Se posloviva še z eno po vašem izboru? Pa naj bo Bajega Zažmuri. Zanimivo, s tem ste me presenetili. Hvala lepa in vse dobro želim. Hvala lepa vam. Val 202. Več kot radio.